Prav res ne vem, za koga se vsi razburjajo za tistih nekaj 100 evrov pri ministrici Pivčevi. Dobar dela, dela za državo in reklamo dela slovenskim firmam. Ja, komu bo pa delala? A bo tako neko, ker recimo beremo, da v časopisih noter, kam ima gospod Janković ene čudne variante in spreminja neke načrte v korist bosanskih lastnikov. Ja, a zdaj moramo, tujce bomo futrali in bomo vse dajali, Slovencem pa niti reklame ne prvošmo. Pa dejte, nehajte. A to pomeni, da bom moral jaz tudi, če bom kakšno povabil na kakšno pijačo, zato da jo bom pol zvečer kresno recimo, a bom moral zdaj prijavljati KPK-ju ali komu, da mi bojo prišli svečo držati. Pa dejte ga srati.